Torej, mene to snemanje izjemno veseli. Vedno si predstavljam, kako je videti identiteta Slovenije v očeh pripadnikov nacije, pripadnikov civilizacije, ki je stara 3000 let. Kitajska civilizacija je v Evropi nasploh in tudi v Sloveniji močno cenjena in spoštovana kot civilizacija z izjemno dolgo zgodovino. Zaradi tega ima Slovenija poseben profil, čisto posebno identiteto, ki se jo lahko spozna, če se Slovenijo obišče in zlasti, če se obišče kulturne prireditve v Sloveniji. Kaj se bo zdelo vam zanimivo prikazati kitajski publiki? To bi me zelo zanimalo. Veste, za Evropo je Kitajska vedno tudi uganka. Mi kitajsko kulturo tukaj zelo cenimo. Mislim, da v tem velika prihodnost našega kulturnega sodelovanja.